Nesprejemljivo je, da zavarovalnice, kjer so imeli ljudje zavarovane hiše proti poplavam, zdaj pač berejo drobni tisk in jim razlagajo, zakaj vse niso upravičeni do poplačila škode. In drugo, nesprejemljivo je, da banke med tem, ko beležijo rekordne dobičke, noče odpisati kreditov niti tistim, ki jim je praktično vse premoženje odplaknilo, bomo pa mi maksimalno ostri glede naših pričakovanj in zahtev do finančnega sektorja. Torej menite, da bi bilo treba obdavčiti tudi dobičke bank? Absolutno.